Kaj imata skupnega pevka Gwen Stefani in eden od ustanoviteljev Facebooka? 3, 2, 1, nič, ne veste? Oba imata takšnega dredastega kosmatinca, ki pa izvira iz Madžarske. A ker je ljudi, ki si kužka lahko privoščijo, kakor slavne zvezde, vedno manj, imajo njihovi rejci težave. Zabavnih čistokrvnežev pa je zato tudi vedno manj. Tale kosmatinec je madžarski ovčar ali puli. Ima zelo dolgo vrvasto dlako, ki mu povsem prekriva tudi oči, zato se nekateri šalijo, da pri tem kužku ne veš, kje ima kuža glavo in kje rep. Velika ljubitelja te pasme sta tudi ustanovitelj Facebooka Mark Zuckerberg in njegova žena, zato sta na Madžarskem tudi obiskala rejca psov, da bi izvedela čim več o tem, kako je potrebno zanj skrbeti. Gyakorlatilag teljes hétköznapi módon az rögtön látszott, hogy szerelmesei a fajtának, rögtön a nyakukba vették, azt tudni, hogy Amerikába. Puliji so se v Panonski kotlini prvič pojavili pred 1000 leti kot spremljevalci nomadov. Danes so zelo redki in na Madžarskem je le še nekaj rejcev, ki redijo to pasmo. Nálunk gyakorlatilag, mikor egyenleget vonunk ez alapján, hogy néz ki ez a költség, akkor mindig csemre kell maradnom a család előtt, mert mínuszban vagyunk évek óta. Ezzel kapcsolatosan mi agrármérnökök vagyunk, ártenyésztéssel foglalkozunk, Holstein Friss egy cégnél dolgozom, úgyhogy igazándiból ez csak a hobbink, úgyhogy viszi is a pénzt rendesen. Draga je hrana, nega in šolanje, a vzreditelj Ferenc pravi, da kljub visokim stroškom želi nadaljevati tradicijo vzreje madžarskih ovčarjev, saj to počne iz ljubezni.